Na današnju žegnansku nedelju nadaljujemo s razmišljanjem. Naš Gospod nas uči kako prav moliti. Torej, še enkrat poudarimo, glede na to, da je zadnja nedelja v mesecu oktobru, da nikoli ni rečeno, da je treba malo moliti, ampak da je treba dobro moliti. In je treba torej trenirati, da bomo prav molili. Treba je spremeniti svoje srce, da bo pravilno naravnano. Torej, cestninar se je tolku po prsih. Zakaj? Zato, ker tam je vir vsega. Od tam prihajajo naše misli, naše besede, naša dejanja. Zlasti to zadnje dvoje. Če nadzorujemo, če se borimo malo s svojimi mislimi, če izbiramo, kjere so ta prave, katere želje so ta prave, da koristijo za rast mojega življenja v Kristusu, v Bogu, potem bodo tudi naše besede bolj prave, bodo tudi naša dejanja bolj prava. Besede morajo biti vedno pravzaprav prave, ampak vidimo, koliko so. Ker vedno vsi darovi, ki nam jih je Bog dal, nič ni slabega, kar je Bog dal, ne? Ampak odvisno je, kako so usmirjene zadeve, darovi, tudi dar misli, kako je usmerjen, dar govora, kako je usmerjen in naša dejanja, kam gredo, kaj delamo s svojimi dejanji, torej recimo temu svojimi rokami, ne? Ker roke nekako označujejo, simbolizirajo tiste stvari, ki jih mi delamo. Rokodelstvo, rečemo ročne spretnosti in tako dalje. Ne? Če je kdo nekaj sposoben napraviti svojimi rokami. Vidite, molitev ponavadi je bodi si miselna, bodi si ustna molitev, ne? Eno in drugo je potrebno, posebej mora biti premišljevalno, to smo večkrat dejali, in vse bolj popolna mora ratavati, mora postajati ta molitev. Nekaterim je celo dano, da pridejo do tiste najvišje stopne molitve, ampak to so seveda tisti najtesnejši Božji prijatelji in morajo biti naši heroji, ne, ki smo rekli enkrat že od tistega posterja mišičastega Schwarzeneggerja, ne, ki je pred njim en deček, ne, ki kaže svoje mišice, ki jih nima. Ne. Želi si postati kot tisti, ki je na posterju. Ne. Torej tudi mi želimo si postati kot svetniki. Nekateri od njih so bili prav združeni skrivnostno, mistično z Bogom, ne? V eni taki posebni skupnosti, kot da bi bili nekako poročeni, ne? Recimo sveta Terezija Velika in še mnogi drugi, mislim mnogi, sorazmerno mnogi, ne? Nekateri pač svetniki, ki jih imamo za zgled. Tako da, kadar molimo, moramo res napraviti odprto to svoje srce. In nisem toliko jaz v ospredju, sploh ne, ne smem biti jaz v ospredju, ampak ta zadnji, pravzaprav, od treh kategorij. Najprej mora biti Bog, potem morajo biti drugi, potem sem šele jaz na vrsti. In kadar sem jaz na vrsti, dobro, lahko, se tudi, ampak ne pohvalim, nimam kaj se hvaliti, zato ker karkoli dobrega je pri meni, ne, tu nas sveti Pavel lepo opozarja, ni moje delo. Ne. Lih v petek mislim, da smo poslušali to berilo. Ne. Da mi delamo pravzaprav tisto, kar smo sposobni, nam pravi apostol Pavel, je delati zlo, delati slabo, zato ker pač smo ranjeni z grehom. Ne? Božja milost je tista,
ki dela dobro v nas. Ni nobena naša zasluga in zato mi moramo biti hvaležni in Boga slaviti in hvaliti, da pride sploh kakšna dobra misel, dobra želja, da pride dobra beseda, da pride dobro dejanje. In če ne se zaveda tega, za kar se je označil ta cestnina, da smo grešniki, nič drugega kot to. Apostol Pavel v istem pismu Rimljanom, ki smo ga pravkar omenili, čeprav nismo povedli, da je pismo Rimljanom, ne, nam pravi v tretjem poglavju tam, da smo vsi grešili in smo brez rešitve, pravzaprav, ne? Ampak nam prihaja rešitev po Jezusu Kristusu, našem Gospodu. Nihče pravzaprav ni pravičen, sam po sebi, ne? Pravičen, ampak smo grešniki, lahko pa postanemo v Jezusu Kristusu opravičeni, ne? To je pa nekaj drugega. Pravzaprav ta cestninar ne sprašuje, da bi bil očiščen in tako. Ne? Skratka, oziroma, da bi bil očiščen že, ampak da bi mu bili odpuščeni grehi. Ampak, da bi nekako postopoma se tega rešil. On se zaveda tega, kar dela. Ma ne more zaenkrat se še rešiti. Tu se da lepo razbrati iz sobesedila, iz tega, kar beremo. Ne? Se nikakor ne more rešiti te svoje grešnosti, tega, kar on dela. Je nekako postala tu že ena strast vse skupaj. Ne? Zdaj mi ne smemo se kar postavljati in reči v uni farizeje pa grd. Ne? Ker če bi mi videli danes nekega takega človeka, ki bi bil podoben temu farizeju, mi bi rekli, ma ta človek je super človek, je dober ko kruh celo, ne? Bi lahko rekli, ker dela res dobro. Tisto, kar vidijo ljudje, je vse v redu, je vse ok. Dela pravzaprav še več, kot je predpisano. Ne? Torej, moli in se posti več, kot je predpisano. Ne? Ne samo toliko, ko piše, ko je minimum in tako dalje. Ne? Več, kot je treba. Dela dobro, ni grabežljivec. Torej, da bi grabu ne vem koliko denarja in posesti in takih zadev. To delajo cestninari in dejansko so to delali. So v bistvu prevzeli oblast nad lastnino drugih ljudi, svojih sonarodnjakov. Kako bi danes mi rekli takim? Bi bili veseli? Ne? Bi bili radi taki kot oni? Mislim, da ne. Tako da so delali z denarjem in z lastnino od svojih sonarodnjakov, kar so hoteli praktično. So se oni okoriščali. Torej, farizej ni bil tak. Ni bil krivičen v svojih dejanjih in svojih takih stvarih, kar je pač bilo. Ne? Se trudil biti pravičen, kolikor je možno v tej človeški smeri. Ne? Ni bil prešuštnik, torej je bil zvest svoji ženi. Je skrbel verjetno lepo za svojo družino in tako dalje. Ne? Torej, ni bil kakor tisti cestninar. Ne? To lahko verjamemo, da je pošteno govoril te stvari. Danes bi rekli takemu človeku, pa ti si svetnik. Ne? Ampak, ali kaj velja ta naša človeška ocena, ali je ta prava Božja ocena, Bog, ki vidi v srce. Kadar je šel prerok Samuel, se spomnimo, ne? Govori Gospod, tvoj hlapec posluša, tvoj sužen služabnik posluša. Ne? Kadar je šel mazilit kralja med Jesejove sinove, kako je
rečeno tam. On je tudi gledal po človeško, ampak naposled mu je Bog rekel, tisti tam je, ne, pastirček, rdečelas, ne. Ker Bog ne gleda, kot gledajo ljudje. Človek vidi na zunaj, ne, ampak Bog vidi v srce, tako je rečeno tam. In mi ne vidimo v srce, ne. Mi zmeram presojamo neka zunanja dejanja. Zato pa je tako pomembno, kako gojimo ta odnos z Bogom. In potem, kadar gojimo odnos z Bogom, torej, da je res na tej ravni srca, da mu svojo notranjost res odpiramo in da mu povemo vse, karkoli le mi smo sposobni vedeti, ne? Da se mu torej za vse dobro in za vse ljudi na tem svetu, ki jih imamo v svojem življenju, zahvaljujemo. To je prva stvar, ne? Ampak to še ni vse. Naša molitev mora biti ne samo zahvaljevanje, ampak mora biti dosti več od tega. In naša daritev, torej, kadar prijemo sveti maši, ne samo, da se zahvalimo, kar sicer pomeni sveta maša, Euharistija, ne? Zahvaljevanje, zahvalna daritev, ne? Hvalna tudi, ne? Ampak dati svoje življenje v polnosti tja. Torej, meni marsikaj manjka in zaradi tega jaz prosim. Zato je sveti Frančišek ustanovil uboštveni red, a ne samo on, ne? Tudi drugi so imeli še tako. So rekli, da so uboštveni redovi. Ampak kaj to pomeni? To ne pomeni, da so reveži, da živijo mižeri in tako dalje. Mendikans, ne? Mendikantes, ne? Torej ubožci v tem smislu, v latinščini pomeni tisti, ki jim nekaj manjka, nekaj primankuje. Ne? Torej, potrebujejo zlasti Boga. To je tisto. In zato pol služijo bližnjemu, ampak zakaj? Zaradi Boga. Zaradi te ljubezni. Ne? Zato mi molimo tako, da nam nekaj vedno manjka. In zato sveti Tomaš Akvinski je vedno pravo molitev v največji meri je prošnja naša molitev. Zato, kar nam zmeraj nekaj manjka. Ne bomo nikoli popolni, ne? To je tisto, kar je tle narobe pri tem farizeju. Jaz sem dober, sem že ok, tako kot sem, ne? Ne rabim še se izboljšati. Nič mi ne manjka, ne? Ampak to ni res. Nikoli ne bomo popolni, zmeraj nam še nekaj manjka. In zmeraj moramo prositi. In zmeraj moramo se izboljševati. In zato molitev in sveta maša je tudi spravna zadeva, spravna daritev. In moram jaz priznavati svojo majhnost, svojo krhkost, svojo grešnost. Jaz sem grešnik, nič drugega nisem, nihče nisem. Samo Božja milost v meni lahko nekaj naredi iz mene. Ali je naš Gospod Jezus Kristus izbral popolne ljudi za svoje apostole? Vidimo, da ne. Izbral je tudi enega cestninarja. Vsaj enega, no? Za Mateja vemo, ne? Ki nas bo spremljal zdaj v naslednjem bogoslužnem letu, po večinoma ob nedeljah. Ne? Izbral je tudi takega, ampak izbral je grešnike. Niso bili popolni, bili so ubogi ljudje. In prav taki ponavadi so sposobni spustiti Boga k sebi. Lepo pravi sveti Efrem Sirski, da pravzaprav, kadar se mi primerjamo z drugimi, mi se ne pred Bogom
izjavljamo za boljše od drugih, ampak za slabše od drugih. Bog tako vidi. Mi ljudje sicer mislimo, da jaz sem boljši od ona, ne? Nisam ko oni pijanc tam, ne? Nisam ko ona prostitutka, ne vem kaj, ne? Jaz sem boljši. Ne? Lahko je, ne vem kaj še na tem svetu, ampak jaz, tudi če naredim kakšno neumno, ne? Še zmeraj nisem najslabši, ne? Obstajajo še toliko slabših ljudi od mene, ne? Ampak kaj to Boga briga? Boga briga zate, kakšen si ti pred njim. Je rekel sveti arški župnik Janez Vianney, kakšen sem jaz, kakšen si pa ti, ko se je s Bogom pogovarjal. Ne? In seveda se je imel za nič vrednega pred Bogom. Pa klih Bog ga je napolnil svojo milostjo, tega švohotnega, slabotnega, pravzaprav šutastega, bi rekli danes, župnika, ne? Taki smo, ne, pravzaprav župnike, vse smo šutasti, ne? Nikoli nismo toliko pametni, ko je Bog pameten, ne? Daleč od tega. Torej, to je tisto. Mi se nimamo kaj primerjati, nimamo kaj tekmovati z drugimi. Zmeram je najteže, pravi sveti Efrem Sirski, če nadaljujemo, priznati svoje grehe, kot pa svojo pravičnost. Svojo pravičnost je vedno zelo enostavno priznavati, kako sem jaz dober in take stvari. To je zmeram lepo priznavati, ma kako sem jaz slab, to je pa težko. Priznavati pred drugimi toliko bolj, ne, ma tudi pred Bogom. Naš napuh, naš ponos in take stvari. To nas tudi sveti crkveni očetje opozarjajo. Zato radi molimo, radi darujemo svoje daritve pri sveti maši, ampak ne bo tudi vedno prosilna molitev in daritev in ne bo vedno tudi priznanje svoje slabotnosti, svoje majhnosti in bo dovolj prostora, da nas Bog napolne svojo milostjo. Amen.